Pretekli teden je v kulturnem domu v Bovcu v okviru 24. poletnega tabora SDS in Gorniškega kluba dr. Henrik Tuma potekal tradicionalni simpozij Korenine slovenstva, ki so ga soorganizirali skupaj z raziskovalci evropskega staroselstva. Tokratni simpozij je zajemal ciklus predavanj Slovenci, kdo smo in od kdaj smo tu, v središču pa je bil posvet z naslovom Novi vidiki preučevanja najstarejše zgodovine Slovencev, izziv za znanost. Po otvoritvi posveta sta zbrane pozdravila in nagovorila dr. Jože Rant in profesor dr. Anton Jeglič, častni predsednik Gorniškega kluba dr. Henrik Tuma. Profesor dr. Jeglič je še posebej izpostavil prevladujoče stanje duha v Sloveniji, med drugim tudi odnos do slovenskega jezika in naše skupne domovine. Danes, ko je odnos do slovenskega jezika drugačen, kot smo si predstavljali ob osamosvojitvi, odnos do domovine, vsak dan slišimo lahko, da domovina, to je preživel pojem, važna je samo še globalizacija. Sledila je predstavitev aktualnih misli ob stoletnici rojstva pionirja preučevanja porekla Slovencev, patra Ivana Tomažiča, ki se je pričel ideološko neobremenjen ukvarjati z vprašanji slovenske etnogeneze in prvimi raziskovalci slednje. To je njegova velika zasluga, da je prodrl s tem in začel, ne, z diskusijo o primernosti avtonomističnega modela preučevanja slovenske etnogeneze napram invazionistični teoriji. Besedo je nato dobila dr. Duša Krnel Umek, etnologinja, ki je v svojem prispevku povzela tako staro kot tudi novo, saj je poslušalcem razločno predstavila ugotovitve slovenske znanosti iz 19. stoletja, zapadle uradni pozabi, kakor tudi nova dognanja o naših staroselcih. Častno mesto v njenih paberkovanjih, kot se je sama izrazila, je dobil slovenski rimskokatoliški duhovnik, pedagog, etimolog in zgodovinar Davorin Trstenjak. On je z raziskovanjem virov z različnih področij prišel do naslednje ugotovitve, da raziskovanje narodnega izvora in bajoslovja pa ni bilo samo sebi namen, ampak je z njim utemeljeval, da smo Slovenci staroselci in povezani z drugimi slovanskimi narodi, terarici v Indiji. Preučeval je sorodno slovenskega jezika z jeziki slovanskih narodov in sanskrtom. Poudarila je tudi pomen Trstenjakovega dela za takratno prebivalstvo na ozemlju današnje Slovenije. Trstenjakovo preučevanje narodoslovja, bajoslovja, narodne ustvarjalnice in lastnega izvora ni zaostajalo za preučevanje pri drugih narodih v Evropi v prvi polovici 19. stoletja in je temu enakovredno. A njegovo raziskovanje o delovanju na področju etnologije je bilo še kako pomembno tudi za dvig narodove samozavesti in gojenje narodne samobitnosti. V drugem delu simpozija je inženir, arhitekt in naravovarstvenik Janez Bizjak v sklopu svojega predavanja orisal elemente slovenske etnogeneze, ki so sicer morda manj vidni, a zato prav nič manj pomembni. Po njegovem gre za kombinacijo mitološkega izročila in gospodarske dediščine, preplet pašništva in rudarstva. Dolg časovni razpon je podkrepljen predvsem z materialnimi arheološkimi dokazi, kar je znak neprekinjene poselitve. Zakaj pa so bili staroselci in danes tudi Slovenci tako navezani na zemljo in domovino, pa lepo ponazori njegova naslednja izjava. Navezanost na zemljo pa na domovino je skrita, jaz tako mislim, v posebnem genu, ki ga niso imeli, zato ga tudi niso mogli prinesti nomadski prišliki iz vzhoda, niti neavarski, altajski, mogoljski konjeniki. To je gen, ki je tle doma. Neprekinjena tradicija planinskega pašništva, sirastva, s poletno selitvijo gore je stara 4000 let, do danes. Zadnji referat na tokratnem simpoziju pa je predstavil dr. Jože Rant, ki je odprl nekatera vprašanja, zanimiva za arheologe, zgodovinarje, paleogenetike in ne nazadnje tudi za jezikoslovce. Predvsem na področju jezikoslovja je nakazal, da je slovenski jezikovni substrat mogoče najti na širokem poselitvenem področju v Alpah, kar je po njegovem. Potem je to lahko velik dokaz o prenosu ne s kemi se kulturne difuzije, ampak z akademičnim vplivom. To se pravi, bila je nekje etnija, ki je bila po
v svojem bistvu protoslovanska, protoslovenska. Ne. In to tudi nakazujejo številne izoglose, kot bomo videli, ne, ki prinašajo predvsem so te izoglose in besede z kmetijstva in tudi rudarstva. Predstavitvi ekspozejev je na to sledila razprava, kako spodbuditi zanimanje za preučevanje najbolj zgodnih obdobij slovenske zgodovine. Prisotni pa so se strinjali za ključno ugotovitvijo Janeza Bizjaka, ki je poudaril, da Slovencem, kljub starodavni kulturno-zgodovinski dediščini, žal primankuje domovinske zavesti.